naši umetniki pred mikrofonom. Umrl je Filip Robert Dorin. Bil je vsestranski filmski ustvarjalec, režiser, scenarist, scenograf, kostumograf in montažer, bil je snemalec zvoka in direktor fotografije. Ustvaril je več kot 30 dokumentarnih in igranih filmov, več kot 15 portretov slovenskih pesnikov in pisateljev, glasbenikov in slikarjev ter 10 celovečernih igranih in dokumentarnih filmov. Za svoje delo je leta 2019 prejel Prešernovo nagrado, predtem pa je med drugim leta 2010 nagrado Metoda Badjure za življenjsko delo na področju filmske ustvarjalnosti in kulture, leta 2018 pa nagrado Franceta Štiglica za življenjsko delo na področju filmske in televizijske režije. Leta 2008 je Filipa Robarja Dorina pred mikrofon povabil Marko Golja in ga najprej vprašal o njegovih režiserskih začetkih. Prvega resnega filma, poleg tistega, kar smo na šoli delali kot etide, pravzaprav je že tam, bi rekel, zametek tistega, če mu rečem, ne ravno konvencionalno pojmovanje filma, tudi študijskega filma, ne, kot je bil predpisan na šoli. Tako je že prvo etido sem namesto 5-minutno naredil 50-minutno študijo o ljudeh na robu družbe, to ameriške družbe, na tako imenovani Skid Row, v predmestju ali v samem mestu Chicaga se najdejo ulice, kjer živijo ljudje, ki so izbrali ta način življenja brez sredstev in se verjetno predajo in so se predajali zelo pogosto alkoholu, beračenju, slabi prehrani, poležavanju na ulici in tako naprej. In to me je takrat najbolj pritegnilo in sem iz male 5-minutne vaje v bistvu že naredil 50-minutno študijo tega. Kdaj je to bilo? Kateri film je to? To je pravzaprav moj prvi študijski film v letu 66, 1966, prvi drugi letnik, kajti prvega sem smel preskočiti, ker sem že prinesel nekaj letnika iz Slovenije takrat, in sem v drugem letniku to kot prvo vajo naredil leta 66. Na kateri akademiji? Na Columbia College. Kaj vam je dala šola? Šola mi je odprla svet sistematičnega spremljanja filmov, tekstov filmskih, literarnih tekstov in pa seveda poznavanje ljudi, ki se s tem ukvarjajo in poznavanje ljudi, ki smo se z njimi ukvarjali. Se pa vse bliže in bliže prihajaš do človeka, ko ga sprva snemaš plašno oddaleč, pozneje se približaš, ko hočeš več zvedeti in postaneš intimnejši in on intimnejši in več zveš in še več hočeš vedeti. To ti da urejeno delo na šoli. Ti ljudje so tudi profesori in jaz imel to izjemno srečo, da je bil moj, to je vodja katedre filmske in glavni profesor, profesor Robert Edmonds, sicer dokumentarist sam iz kanadske znamenite Griersonove šole, ki je vodil to šolo iz Kanade pripeljal tudi v Chicago in se je zametek te šole nadaljeval oziroma razbohotil prav v Chicago. Niste omenili naslova filma? Skid Row. Skid Row. Preprosto se imenoval tako. Že v filmu Skid Row ste govorili oziroma snemali marginalce. Odkot to zanimanje, ta naklonjenost do marginalcev? Bržko ne iz dejstva, da se zelo malo ljudi, saj takrat je bilo tako, se zmenilo za te marginalce. Tu so bili priseljenci, indijanci, črnci, črni črnci, če hočete, še najbolj nespoštovan del v južnem delu Chicaga. Tu so bili reveži, veliki reveži iz slovanskih držav, ki so prišli in propadli v ZDA in si našli en način preživljanja ali z prosjačenjem ali s kakšnimi priložnostnimi deli. Jaz mislim, da ti ljudje so eno zanimivo gibalo in ko se začneš ukvarjati s tem, najbrž vsaj moja čud je taka, me ni zanimala bela srajca ali pa modra halja, ampak me je zanimalo dno najprej. Poglejmo, kaj mrgoli na tem dnu vele mesta. Uporabili ste besedo čud. Kaj je bilo v njej tisto, kar vas je pritegnilo k dnu? Jaz mislim, da vsak človek v sebi nosi tako svoje vrhunce kot svoje nizke in resimo, da tudi včasih slabe, slabotne, slabične in strasti in dejanja potencialno, ki se tudi pozneje večkrat spremenijo v prava dejanja, v dejanja tudi zla, tudi slabih dejanj je bilo. Jaz mislim, da to nekako ta pol človeka pritegne ravno to dno.
to dno je kot nekakšen magnet, kjer hočeš preizkusiti in videti, kaj je v tebi. Kaj je v tebi takega? Kako boš ti v tem dnu videl sebe? Kako boš doživljal ljudi? Ali boš ostal človek? Ali se boš preizkusil in videl sebe drugačnega? Ali spoznal šele prvikrat, pravda, v svojem bistvu? Ko ste se vrnili iz Združenih držav Amerike, ste ostali zvesti obstrancem, marginalcem. Snimali ste filme o pacijentih oziroma prebivalcih psihiatričnih bolnišnic, snimali ste filme o Romih, snimali ste filme o zdomskih delavcih. Ste kdaj podvomili v to svojo usmeritev, v to svojo naklonjenost obstrancem? Niti ne. Pa še nekaj menim, da beseda prava obstranci pa marginalci niti ni prava. Med te sodijo tudi segmenti, ustvarjalci, umetniki, glasbeniki, v katerih sem naredil kar nekaj portretov in študij filmskih. Do njih bo še prišla. Do tega še prideva. Se pravi, jaz mislim, da ta segment življenja, ki sem ga najprej zagrabil pri dnu, da se mi je nekaj časa sam držal pa tle še. Sem rekel, da je to neke vrste magnet in da sem se najbolj samoumevno obračal k tem, tudi potem, ko sem se vrnil iz ZDA sem v Slovenijo. In v Jugoslavijo. Opazno je bilo, da tu nekateri ljudje živijo ena zelo zanimiva življenja, ki pa v njih prav malo kdo kaj ve. In se je samo umevno nadaljeval ta trend. In jaz mislim, da ga ne obžalujem, nikakor ne. Mislim, da sem ponekod morda dolžan več prav narediti v tej smeri. Zato sem šel tudi v tako imenovani drugi del romske trilogije in napovedal tudi tretji del, morda tudi četrti. Tudi one in mamote, ki ima opraviti z bosanskimi prišljiki takrat, oziroma sezonskimi delavci, nameravam napraviti drugi del. Skratka, poglobiti to vedenje o tem in morda razširiti tudi svoje lastne pojmovanje tega fenomena. Pojdiva k vašim filmom. One in mamote ste opisali kot film o zdomskih delavcih. Za ta film je značilen preplet različnih slogovnih in pripovednih taktik. Kako ste razvili to pripoved? Dobro vprašanje. Kako se je prav sama ponudila v razvijanje in modifikacije raznovrstne? Nekaj let predtem sem prav napravil prvi tak film Sence bližnjih prednikov, kjer je bilo nujno med dokumentarno tvarino posneto sem in tja vložiti ne ravno igrane, temveč stvari, ki jih je bilo moč rekonstruirati. Rekonstrukcija dogodka, kakršen je bil, pristnega ni bilo mogoče več posneti, ker je bil nekoč. Torej, v Nemčiji sledim dvema razmeroma mladima zakoncema, ki sta kot gastarbajterja uspela. Si našla pač delo in zaposlitev, kjer sta lahko izkazala svoj dar in sta bila cenjena, spoštovana in sta se vrnila domov kot precej premožna človeka in ustvarila svoje podjetje in če danes seveda prosperirata kot ena najbolj premožnih obrtnih družin, pravzaprav, cela družina se s tem ukvarja. Seveda je bilo silno mikavno narediti del tega, kar sem hotel z njima narediti v Nemčiji, kot da v starih časih, ko sta prišla kot še mlada človeka in mi tam na licu mesta opisala, kako sta delovala, koga sta srečavala, kako sta drug drugega našla, je bilo potrebno nekaj rekonstruirati. Zelo kmalo ti pride na pamet, da je to prav rekonstrukcija je že igra. K sreči igra z ljudmi, ki so pristni, k sreči igra z ljudmi, ki imajo neko avtentično izkušnjo, k sreči igra z ljudmi, ki jo znajo tudi potem na nek način ponoviti. To je bilo najbolj dragoceno pri vsem tem. Niso bili vsi taki, mnogi pa ja in zaradi tega sem obdržal to metodo, ker pri tem naletiš na naturščike ali na realne osebe, ki so globoke, ki so spoštovanja vsega vredne in tako naprej. V kolikšni miri je taka rekonstrukcija, manipulacija? Če naj mero povem, bom rekel 20% manipulacije, 80% je pristnega podoživljanja ali celo ponovnega doživljanja. Manipulacija mu kar povedajo v tok, ker tu je orodje. Tehnika, ki jo je treba postaviti, ki jo je treba tako postaviti, da dobiš kakor toliko sprejemljive posnetke, tonske in zvočne. Je treba osvetliti in tle manipulira z ljudmi, jih pošiljaš sam in tja. Vrniva se k vašemu opusu. Eden izmed filmov, ki ste ga posneli na ta način, je tudi film Srečanja. To je pa film, o katerem čisto nič ne vem. Bi nam povedali kaj več o njem? Kako pa veste za naslov? To je pa zelo zanimivo. O tem filmu nam je sem in tja zapisal kakšno zadevo, ravno to, da osvetlim en del svoje, če hočemo, akademske kariere, ki se ni uspešno končal, ker me očitno ni potrebovala slovenska akademska srenja. Mislim, da drugo leto je bilo
ravno ko sem bil na akademiji kot asistent za režijo in igro, ko me je predstojnik mi je predlagal naj ob srečanju akademij jugoslovanskih takrat za igralsko umetnost in filmsko in tako naprej, ki srečanje je bilo v Ljubljani, da naj poslamo v tem en kratek reportažni zapis. No, meni se je zdela to izjemna prilika in sem ob pojmu srečanje in ob tem, da sem takrat skoraj da podoživljal to, kar se je v Evropi dogajalo, alternativni film. Te stvari so silno pomembne, to je neponovljivo, to je treba iztržiti maksimum, bistvo srečanja, to je treba pogledati človeku v psiho, v drop, videti, koga sreča in kaj to srečanje da. In zato sem seveda razširil to stvar v 3-urni film. V končni zmontirani verziji bi bil 2 uri dolg, ker sem še nameraval nekatere stvari spremeniti, skrajšati in tako naprej in ohraniti jedro tega. Se pravi, srečavanje ljudi z ljudmi in to ljudi, ki počno take stvari, kot so akrobatika, kot je igra, kot je režija, kot je petje, kot je telovadba, gib, balet. Vse to je namreč bilo spredavano na raznih akademijah in to so ti ljudje prihajali sem, tako študentje kot profesori, pedagogi in tako naprej. In vse to mi je nudilo eno strašno lepo sliko vsega tega mrgolenja ustvarjalnega. In seveda nisem te mogel odpreti in sem jim tudi razložil, taki so pogledi enega modernega, alternativnega filma na film, ki so ustvarja družbeno atmosfero. Ne samo iz nje jemlje zgodbe in rekapitulira vsebine, ampak jih ustvarja. Seveda sem bil zavrnjen, film je bil tako rekoč spravljen v montažo akademijsko in pozneje verjetno izgubljen, založen ali karkoli. Enega je strašno žal, 2 kolutka imam, je sam spravljena doma, vendar to je bila delovna verzija, nemontirana in mislim, da se ne bom ponovno lotil. Kar nekajkrat ste uporabili sintagmo alternativni film, vi ste tudi ustanovili podjetje, zavod, inštitucijo, imenovano Filmske alternative. Bi povedali kaj več o njej? O tem je mogoče govoriti pravzaprav celo popoldne, ampak bom skrajšal. Ne bom govoril o vplivih, kajti te vplive sem že na nek način omenil skozi dosedanji razgovor. Predvsem kanadsko dokumentaristično šolo, ameriški underground, ameriški neodvisni film, francoski cinema verite, direktni film, ki se je v Angliji pojavil, in mnoga gibanja, ki so nastajala na raznih kontinentih, v raznih državah, kjer ni bilo ne vem koliko denarja, ne bo treba nek novom pogruntati, neko en nov pristop, nek revni film se je pojavljal, ki je pa veliko mu zapovedati. In tu seveda sem videl možnost tudi za slovensko kinematografijo, ki se nikako ne bi mogla in ne bi smela tudi bahatne z ne vem kakšnimi sredstvi, ampak z novotorijami, z novim pristopom, s pogledom v življenje, ki nosi več kot zgolj ponovitev zgodbe, rekapitulacijo nečesa, kar se je bilo zgodilo, ki rine v življenje, potegne iz njega marsikaj in naredi novo stvar. In tu sem seveda začel tudi zagovarjati to z nekimi tezami, manifesti, deklaracijami, ki sem jih prebiral na društvu filmskih delavcev takrat. Tudi v ekranu je bilo objavljeno, sem moram reči, da najbolj brez kakšnega posebnega haska. Ta reč se v Sloveniji ni prijela, filmske alternative sem potem sam vrsto let po konc držal, one pa mene in v bistvu sem vse, kar sem naredil, pod to marelo naredil, pod to sintagmo filmskih alternativ in tudi danes še delam tako. Pod tem dežnikom ste posneli tudi film Opre Roma. Z njim ste zelo verjetno uresničili te svoje programske načrte o dokumentarcih, ki zajemajo življenje in vračajo, bi rekel, neke vsebine življenju. Opre Roma je bil dovolj organiziran film, je pa, ste pa točno zadel, je to, je prenos tega, o čem sem prej govoril, na eno profesionalno sfero. Ta profesionalnost je bila pa spet začinjena na zelo en čuden način. Bojan Štih, ki je bil tega direktor Vibe, mi je dal možnost prvo, pravzaprav, en kratek film narediti po večjih letih Suše popolne, en kratek film. In sem predlagal seveda en film o Romih. In je bil takoj za to, ampak Robar nikar več kot 15 minut. No, film ima blizu 90 minut in potem, ko je pa prejel nagrade po svetu in doma, no, seveda Štih je bil potem, bi rekel, pomirjen, ko je prva nagrada padla in mi je odpustil ta greh. Ko vas poslušam, dobim občutek, da ste težko spoštovali minutažo filmov. Minutaža kot neke vrste meja, ki je zgolj meja, ki jo je treba prestopiti. Ja, tole zgleda, da je moja hiba. Ne? Hiba, ki jo pa še kar naprej zagovarjam kot prav adut.
Nekatere stvari je treba premisliti in ko jih dobro premisliš, vidiš, da imajo svoje trajanje, udelano. In ustrajam ponovno, da je Opera Roma primerna dolžina, čeprav bi sem in tja kaj spremenil. Tako kot je drugi film, ki sem ga delal na to temo romsko Avenčavora, tudi ta se mi zdi primerna dolžina. So pa ljudje, ki pravijo, da bi krajšali toliko, pa krajšali tu, pa vprašam, kaj pa bi vi pokrajšali, ja, to bi pa vam prepustil. No, če men prepustite, pa seveda jaz ne bi nič pokrajšal. Jaz menim, da je določena minutaža potrebna, da se breme filma zvali na najmanj, na čim bolj neposreden pa lahkoten način breme, na lahkoten način, se pravi skozi čas do gledalca in da gledalc doume, tisto substancialno jedro tega sporočila, ki ga podajam. Zato potrebujemo nekaj časa, ne? Tako je. Ves čas se pogovarjava predvsem o vaših dokumentarcih. Igrani filmi pridejo nekako na koncu. V kolikšni miri sodijo v vaše razumevanje filma? No, jaz se rad poslužim besede umišljen film pa neumišljen film. Tudi ko pišem eseje o dokumentarnem filmu, pred kratki sem pripravil prav celo knjigo o tem, ki bo morda išla ali pa tudi ne, sem te besede premislil, zdaj igrano, seveda v konvencionalnem pomenu, vsi vemo, da je igran film to pa to. Ko sem pa jaz naletel na to, da mi je v dokumentarnem filmu potrebna tudi igra ali rekonstrukcija, sem pomislil, ej, to bo treba drugače imenovati, to ni fikcija, to ni igrano, to je vendarle rekonstrukcija v dobri veri, da se približaš resnici. To ni igra. Kako potem, seveda igran film, ki izhaja iz fikcije, iz umišljenih, iz domišljskih idej, je pač fiktivni film. Tudi tu imam spor z lingvistiko in tudi samim seboj. Vendar me ta sama zadeva, igran ali pa neigran film, ali umišljen pa neumišljen film, niti malo ne zmeda. Ta eno in drugo se mi zdi pomembno in enako pristopam pravprav k igranemu kot neigranemu. S posluhom in s tem, da temeljito raziščem situacijo in poskušam se približati jedru, ki je naredilo nekaj igranega potem v fikciji, ali pa neigranega recimo v neumišljenem filmu. Tak je film Veter v mreži, ki sem poskušal vendar te mlade ljudi do take mere razumeti in vnesti v igri toliko spontanosti in naravnosti, da bi ne izgledal igran, tradicionalno igran film. Imate občutek, da vam je uspelo? Do neke mere ja. Do neke mere? Do neke mere ja. Tu je treba seveda potegniti na plan to nesrečo našega filmskega produkcijskega ciklusa, ki daje zelo malo možnosti, da ti ponoviš ali pa ponovno narediš čez leto, dve, tri, spet en igran film, zelo redko, kdaj se to ponudi. Če bi imel to možnost, recimo bogatejši deželi pa filmsko bolj ozaveščeni, potem bi najbolj, da poskušal v tej liniji napredovati in doseči tisto spontanost, ki pa mislim, da jo mladi režiser zdaj že dosegajo. In ne samo zaradi tega, ker so režiserji že v tej smeri bolj izobraženi in bolj tenkočutni, ampak ker so tudi igralci pod nas vedno bolj filmski. To je pa prava radost doživljati, da se sproščajo, da postanejo vedno bolj filmske face. To. Že 20 in več let ste svobodnjak. Živite od filma za film. Kako vam uspeva, kdaj obžalujete te svoje odločitve, zakaj ustrajate? Ustrajam zaradi morebitne inercije filmskega dela, ki je v meni in se vali in vali in vali in se ne ozira na to, da je kdaj pa kdaj imamo 7 suhih krav, pa kdaj 7 debelih, rajenih krav. Leta, ko je bilo tako in se izmenjavalo 7 suhih sedmimi debelimi, so mimo. Zdaj veliko bolj racionalno načrtujem to svojo svobodnjaško dejavnost. Ostajati, da me ravno svoboden, vmes sem bil zaposlen 5 let, tudi to je res, nameravam pa do konca ostati svoboden glede tega, da se ne vežem niti na uredniške politike, niti na neke klane, producentske ali režiserske ali umetniške kroge ali politične ali kaj drugega. Želim to svobodo negovati in videti, kaj se z nje da iztržiti vse na tem svet. Slišali ste pogovor s filmskim ustvarjalcem, režiserjem Filipom Robarjem Dorinom. Leta 2008 se je z njim pogovarjal Marko Golija.